Živo, folk, danes vam bom pokazal malo kolesarsko opremo. Danes bomo posneli vlog, kako jaz kolesarim. Zdaj pa za začetek videa vam bom pokazal, kaj nosim kot kolesar. Ne treniram, ampak evo, to je moja čelada, druga čelada. Prvo je bila že zguljena, tega ni ga imela pokrova. Zdaj, tukaj imamo rokovice, niso glih kolesarske rokovice, ampak imam za rokovice, da mi ne zebe v roke. So strgane, ampak že zgonjene. Potem bomo to za na glavo, da mi očala dol ne padajo. Trak za na glavo, če slučajno švicam. Pa imam tukaj pajkice. Pa tukaj kratke hlače. Tukaj pa plašč, kolesarski plašč. To bom rabil vse za kolesarjenje, pol vam bom pa pokazal, kako to zgleda. Se vidimo na nadaljevanju tega videa. Živa folk, danes gremo na kolo. Evo, mi smo, zdajle smo se že oblekali. Samo še dam rokovice v gor, pa grem še kolo iskat. Pridite z mano, pa gremo kolo iskat, Zunaj je sončno. Ful fajn. Tički čivkajo. Zdaj gremo pa kolo iskati in potem gremo pa do... Bomo si 1 kilometer stran od naše hiše. Moj kolo onak. Poglejte ga. Dobro. Vse vam povem še v nadaljevanju tega videa. Ajde, se vidimo v nadaljevanju tega videa. Zdaj smo že na kolesu folk, kolesarjem. Ful fajn je snemat. Takole. Gremo kar pobližem se. Hej, folk, zdaj imamo kratki preostanek. Pozdravite. Živjo. Živjo. Zdaj imamo počivo na balah, potem gremo pa naprej. Kaj pa vi kaj delate, folk? Napišite v komentarjih. Mi da so glih kar s kolesi prišli. Kolesi, brez da. Evo, folk, zdaj smo nazaj. Proti pozvanek se spiramo. Dobar, zdaj le. Ura je že skoraj pol petih, nisem čisto 100%, skoraj bo čez 7 minuta ura. Pol petih, zdaj pa gremo do tistele upozorence, kaj vidite v daljavi. Evo. Do tistele upozorence gremo. Folk, mi gremo zdaj do pozvalnice. Malo se odpočijemo. Gremo pa dalje. Skoraj smo naredili. Velik kilometr smo že naredili. Vem, kaj se kaj dogaja, klele. Ha, pozvalnice, kaj da bi nekdo spal, klele. Možno, čist možno, da bi kdo spal, klele. Ok. Dobro, moramo paziti, da nekaj dol ne padnemo. Škle, si polomljen, zihno. Si polomljen. Dobro. Glejte tole, razgledno. Vitano. Mar nič je dovitano. Poglejte to, če dovite razgled.
Opa. Tam spodaj imamo pa kolo moj. Nakamura, Nakamura. Evo, še malo, pa bomo. Evo. Dobro, ajde, zaključujemo, še imaš, tam še nekaj metrov. Če ste uživali v tem videu, če ste uživali v tem videu, lajkite, subscribite, šerite, komentirajte. Če za več takih vsebin, mi smo pa glih kar domov prišli.